Najboljši so bili v kategorijah člani do 23 let in med veterani. Člani in ekipa do 23 let so postali evropski prvaki tudi v skupnem seštevku. Vedeli smo, da če bomo zadeli vse prehode na jezovih, da v bistvu nam ne more noben konkurirati in tudi je bilo tako, odpeljali smo idealno vožnjo, tako da tudi 35 sekund prednosti pred Rusijo pove vse. Smo pa tudi pričakovali, po pravici povedano, glede na to, da smo na domačem terenu veliko časa smo preživeli tako na tej progi na Krki kot v Tacnu in smo šli samozavestno na vse štarte. Najlepše je zmaga doma, na domači reki in da se zgodi tako lepo organizirano evropsko prvenstvo kot tole, ki je eno najbolj organiziranih, je seveda še poseben užitek. Na zaključni slovesnosti in podelitvi odličije domače junake pozdravila tudi navdušena množica ljudi. Čestitke za organizacijo prvenstva pa so deževale z vseh strani. Nekoč je bila risalka Hugo, ki je rekel, to je noro. In res, prvenstvo se je končalo na najboljši možen način. S člansko zmago, prvič v zgodovini straže, imamo članske evropske prvake. Mlajši člani so obranili lansko letno prvo mesto. Če bi mi rekli, da listo se od 10, bi rekel 11, zagotovo. Zagotovo nas najbolj veseli dejstvo, da so naši fanti pokazali evropsko premoč tako v absolutni konkurenci, ker so postali evropski prvaki, kot tudi v kategoriji mlajših članov. Neuradno se je tekmovanje zaključilo včeraj z ekshibicijsko tekmo pri novem sprehajalnem mostu v Avtivasi. Na podlagi uspešnih izkušenj z tega prvenstva pa stražani že razmišljajo, da bi se čez 4 ali 5 let prijavili tudi za organizacijo svetovnega prvenstva.